Začeli bomo z vami, v ringu 2 bo ocenjevala gospa Helena Hace, v ringu 1 gospod Reisinger, kaj Reisinger, guten Tag, in v ringu 3 gospod Miloš Ambrožič iz Slovenije. Pozdravljeni, dobro noči vsi. V imenu Gospodološkega društva Cerknica pozdravljam vse, kateri ste se udeležili današnje prireditve. In želim vsem vodnikom, da bi prireditev zapustili zadovoljne, da bi dobili dobro ceno. Daj melodij, lepenni pesem. Vsem skupaj en lep dober dan in dobrodošli v občini Loška dolina. Posebej pozdravljam namenjen tudi visokim gostom, ki so danes prisotni na razstavi lovskih psov. Hvala Kinološkemu društvu, da je prepoznalo ta prostor in ta prireditev nedvomno sodi v snežniške gozdove. Lepo pozdravljeni vsi tisti, ki ste pripravljeni loviti, delati z lovskimi psi. Jaz mislim, da vsi uživate, predvsem pa lovski psi, ker še niste lovci, uvrstite se, pridite v naše vrste, kajti tam bo vaš lovski pes lahko doživel tisto, za kar je namenjen, za kar je ustvarjen. Tako se je s pozdravnimi govori ob zvokih lovskih rugistov in pevcev začela letos že 4. državna razstava psov lovskih pasem Cat Snežnik. Ta razstava je postala že tradicionalno srečanje ne samo utrediteljev, temveč tudi lovcev, vodnikov psov, drugih kinologov, kot tudi tistih lovcev in nelovcev, ki v vodenju psa šele razmišljajo. Kot taki se tam srečujemo vsako drugo leto, sklepamo nova poznanstva in se veselimo srečanj s starimi prijatelji in znanci, ter seveda vsemi njihovimi lovskimi psi. Tako ta razstava ne pomeni samo ocenjevanja in izbere najlepšega psa, temveč druženje različnih, ki nam je skupna ljubezen do nepogrešljivega pomočnika in družabnika lovskega psa. 88 lastnikov iz 4 različnih držav, Slovenije, Italije, Hrvaške in Nemčije, je svojih 115 psov najprej prikazalo sodnikom v ograjenih ringih za 5 pasemskih skupin – terjerjev, jazbečarjev, goničev in krvosledcev, ptičarjev, šerivcev, prinašalcev in vodnih psov. Tam so osvojili priznanja prvih stopenj, na kar so se najboljši še posebej pomerili pred paviljonom. Najboljši od najboljših pa so stopili na zmagovalne panje in prijeli lične pokale in priznanja ter seveda nazive, ki jih podeljuje Kinološka zveza Slovenije in dokazujejo določeno vrednost plemenskih psov. Tretje mesto pa nemški žimavec. Zmagovalca 6. FC skupine Hanoveranski barvar. Nič kot 10 malo konc, kot je lahko.